pa Olimpija in Olimpijakos. Seveda se je kriterij večkrat menjal, tako da je bilo težko ujeti tisto pravo mero občute, kaj se sme storiti, kaj ne. Marko Milić v protinapadu, lepa finta in pa zlomljena plošča. To bo zadržalo srečanje za dobrih 20 minut. Verjetno, gotovo imajo organizatori rezervno tablo, vendar tabla se ni sesula, je pa povsem počena. Poglejmo še enkrat Marka Milića, kako je silovito potegnil. Poglejte, kaj se je s tablo zgodilo, ostala pa je nad obročem, torej neverjetno dober posnetek. Mislim, da se kaj takega zelo, zelo redko zgodi. No, medtem pa